In tretji rang kitar so pa all massiv, se reče se prav kompletno masivne, to pa že na moji desni tele Taylorce. Pogledajte, tudi veliko krafterja, akustike proizvaja to, ker krafter je bistveno cenejša zgodba od Taylorja. Razlika med krafter recimo pa Taylor je ta, da je krafter narejena mečkem bolj robustno, ker recimo Taylor ima izredno, izredno dolgo staran sušen les in to stane. To stane veliko denarja. Se pravi, če moš ti 20-30 let staro zalogo uporabljati za ploščo, taka plošča je zlata vredna in temu primerna tudi potem produkcija. Pri krafter kitarah uporabljajo izredno dobre lasove, ampak zaradi preverjenih variant oni raj ujačajo zadevo, da se ne skrivi to. Je zadeva bistveno pol cenejša ali celo tretjina cena Taylora, zelo fajn zveni, pa ne deluje, nima zunanjih vplivov, ker je preverjeno, rekel, stabilno postavljen ujačitve noter. Tako da krafter je izredno dobra izbira v tem cenovnem razredu. Ma gor sem videl LRBX, rečem manj pikape, to je trenutno v svetu vodilna elektronika, poleg Fishmana, tako da se splača probati, fajn, mi je všeč. V glavnem to je to, se pravi, komplet masiva je tretji rang.